Başı edelim. Ponovaja da smo mi. Oni nisu ne vezi, pa se gleda. Ti imaš dokumenti sada, ne bi? Ma, briga. No, mislim ti baš pila me. Zikire se. Popušili bolje nas. Deče so povezani, če je direktorca pisala, zato so že tebe do potunkali. Razumeš, da je to povezano? To so iluminati policaji. Kaj pa ta rdeče majci? To sta krimiče. Kaj še nje? A ne čudno, da je tako delo pri nas? Gledaj, danes mora psihijatrija pasti. Danes vse zajebali. Pa boš to objavljal. Ker s kaučem model. Je prišel s kaučkem, je hotel že čipirati. On ga zjebe, lej. Se bo oblekel. To so šnil kurs. To so šnil kurs policaje, ne? Ne, to je da zdaj gore aparature, ne? Kako so pripeljali, tega nisem posnel. To je bila varna vožnja. Da, inače se bi prišli prljavno. Se morajo zmeniti, kaj bojo naredili psihopati. Vse bo posneto, ja? Zločin se dogaja, to, kar delate, je zločin. To, kar so gospej naredili, je kaos. Dobro, da nisem videl, to ni normalno. Očitno neki vejo, ker mi ne vemo, da jih je tukaj. To sem sekta dela. Dobro, da smo prišli sem. Kaj bi bilo, da ne bi bilo nas? Tako kot jaz. V polje bi šla, pa ne bi noben vedel, kaj se je dogajalo z njo. Ti psihopati delajo, kukor čel. Ta pa res ni normalen. Ta to človek ni, kaj šele, da bi bil policaj. E pa če je res? Jaz v resnico lahko govorim. Ne morem ga objaviti. Darja, dej ti snemi pol, da jaz to objavim. En mora snemati. Lahko pride sem, pa nam kaj, pa da imamo posneto.
kar prekinem.